Na prvih dveh akademijah so izpostavili pomen novomeške gimnazije in frančiškanov, tokrat pa bodo v ospredju vse vrste in tehnike e-promocije gradov, galerij, lepot in vrednot. Želja je prikazati življenje, kulturo in delo ljudi, ki živijo ob teh dveh rekah, tokrat reki Krki in reki Kolpi, širši Evropi oziroma svetu. Zato za to promocijo izbiramo najbolj sodoben način, to je e-promocija. Dosegel bi pa to, da bi promocijo Dolenjske na področju kulture, kulturne dediščine in na področju uveljavljanja Dolenjske v širšem področju, da imamo mi tudi določene vrednote. Ker tiste vrednote, ki jih mi malkrat vidimo, niso samo gospodarske. Ampak gre za preplet s kulturnimi, naravnimi in turističnimi lepotami. Akademija bo 22. maja v Kulturnem centru Janeza Trdine. Dva panela bodo namenili predstavitvi bogate kulturne dediščine, v tretjem pa bodo župani predstavili najpomembnejše razvojne dosežke, gospodarstvo in usmeritve promocije kulturne dediščine za spodbudo trajnostnega razvoja turizma občine in regije.